Duh Svetega pisma poživlja. Vstopimo v današnji dan s premišljevanjem Božje besede na god Svetega Gregorja Velikega. Pokrižamo se. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zmolimo molitev Svetega Frančiška Asiškega za razsvetljenje. Vzvišeni in veličastni Bog, razsvetli temine mojega srca. Daj mi pravo vero, trdno upanje in popolno ljubezen, razumnost in spoznanje v Gospod, da se bom držal Tvoje svete in resnične zapovedi. Amen. Svetega Duha prosimo, da moli v nas. Dobri pastir pozna svoje. Danes obhajamo obvezni god svetega Gregorja Velikega, ki je 3. septembra leta 590 bil posvečen za rimskega škofa in je pogled vernikov vedno znova usmerjal v Kristusu, da bi bili tako resnično zasidrani v njem, ki je naš dobri pastir. Prisluhnimo Božji besedi. Iz svetega Evangelija po Janezu. Tisti čas je Jezus govoril: Jaz sem dobri pastir. Dobri pastir da svoje življenje za ovce. Najemnik in tisti, ki ni pastir in ovce niso njegove, ko vidi, da prihaja volk, ovce pusti in zbeži. In volk jih pograbi in razkropi, ker je najemnik in za ovce ni v skrbeh. Jaz sem dobri pastir in poznam svoje, in moje poznajo mene. Kakor mene pozna oče in jaz poznam očeta. In svoje življenje dam za ovce. Še druge ovce imam, ki niso iz tega hleva. Tudi tiste moram pripeljati. Poslušale bodo moj glas in bo ena čreda, en pastir. V času karierizma, ko se mnogi stegujejo za pomembnimi funkcijami in dobrimi družbenimi položaji, Jezus v današnjem evangeliju pred nas znova postavi držo dobrega pastirja. Ta je sredi med svojimi kot tisti, ki pozna te, ki so mu zaupani. Želi jih varovati z ljubeznijo, ki se vsa daje in ne želi ničesar obdržati zase. Pozna svoje in zanje daje svoje življenje. Tako pogosto mislimo, da poznamo ljudi, ki so v naši sredi. Morda poznamo njihove navade, značaje, toda le Božji pogled vidi v srce in pozna resnico človeka. Dati življenje pomeni dati prostor ljubezni. Učiti se gledati na bližnjega z Božjim pogledom. Zanimivo, kako Jezus poudari oboje stransko poznavanje. Jaz poznam svoje in one poznajo mene. Dovoliti si priti blizu. Dovoliti, da me drugi vidijo v moji realnosti in ne idealih. Ko hodimo drug ob drugem, kot tisti, ki poznajo tako veselje kot solze drug drugega, postajamo resnično bratje in sestre. Postajamo varuhi Božjega življenja v nas. Naj nam zrenje dobrega pastirja, ki nas brezpogojno ljubi, pomaga videti in razumeti lepoto medsebojnega sprejemanja in podarjanja.
Še enkrat prisluhnimo Božji besedi. Tisti čas je Jezus govoril: Jaz sem dobri pastir. Dobri pastir da svoje življenje za ovce. Najemnik in tisti, ki ni pastir in ovce niso njegove, ko vidi, da prihaja volk in ovce pusti in zbeži, in volk jih pograbi in razkropi, ker je najemnik in za ovce ni v skrbeh. Jaz sem dobri pastir in poznam svoje in moje poznajo mene, kakor mene pozna oče in jaz poznam očeta. In svoje življenje dam za ovce. Še druge ovce imam, ki niso iz tega hleva. Tudi tiste moram pripeljati, poslušale bodo moj glas in bo ena čreda, en pastir. Kaj pa v meni prebuja današnja Božja beseda? Kakšne misli, občutja me spremljajo v prebranem odlomku? Kako si želim vstopiti v nov dan? Odprimo svoje srce za Boga, ki je povsod v vseh in vsem. Prosimo ga, da bi po zgledu svetega Frančiška Asiškega vedno bolj postajali orodje njegovega miru. Vztrajajmo v molitvi. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen.